vprašal, mi vas je tudi tipala, ne? Ja, hvala Bogu. Ja. Kaj, če mu jaz bi mogel vas vprašati, če vas je tipala. Veš, kaj me zanima? V Sloveniji je konj z ročaji ena dolga zgodba, zgodovina, ne? Torej pred teboj, ne, je bil Miro Cerar, ne, ki je osvojil recimo svetovno gledalstvo, publiko, svojo izvedbo te vaje. Nekako si povzel to za njim, ne, nadaljuješ, se ti zdi to v redu, ja, tako izgleda? Ja, meni je zmeril veliko čas, no, ko me nekdo samo povezuje z imenom Miro Cerar, mi je vzornik, ja. Lahko rečem, da sem tudi prijatelja, to mi je v čast, tako da, kar se tiče njegovih rezultatov, moram biti realen, je on tekmoval še na nekaterih drugih orodjih in se zavedam, da ne bom nikoli dosegel njegovih rezultatov, njegovega ranga, ampak bom pa vesel, če bom pa lepo približno šel po njegovih stopinjah, pa bom vsaj približno take rezultate dosegel, ki jih je on dosegel, tako da je pa lepa motivacija. Ti je kdaj že kaj rekel o tvoji telovadbi na konju z ročaji? Sta se v tem smislu kdaj kaj pogovarjala? Ja, sva imela, sej se veliko krat se srečava, no, sicer ja. Oba sva dosti zasedena je zaradi svojih treningov, Miro je, kar mi rekel, nekako zelo, zelo aktivno vpet v vse športe, ne samo v gimnastiko, tako da ponovadi se nam kakšnih takih prijetnih dejav, da neko prireditvah srečava, v kakšnem klepetu najdeva, tako da na kakšni tekmi se kdaj vidiva predvsem v Mariboru, vsako leto pa imamo svetovni pokal, tako da, ja, je navdušen, je vesel, zmeri prav, da lepo telovaden, če pa je slučajen kaj narobe, ima pa tudi zmeri kakšno lepo besedo v tem primeru zapovedati, tako da res, ne samo športnik bi lahko rekel, ampak tudi človek na mestu, velik človek in lepo no je z njemu se pogovarjati pa kremljati. No. No, zanimivo je to, ne, pred nedavnim sta dobila ti, Cerar, pa še nekateri, ne, vrhunski telovadci slovenski, sta dobili priznanje na Gimnastični zvezi Slovenije. Pa me zanima, kakšno priznanje to je, kakšno priznanje so to bila in zakaj ste to dobili oziroma kakšen pomen imajo ta? Ja, res je, no, tudi sam sem bil, vedel sem, da so med dobitniki priznan, nisem pa vedel, da pač bom dobil tako, tako visoko priznanje. Nekako sem bil sprejet v, v hram slavni Gimnastične zveze. Glede na to, kakšno zgodovino ima Gimnastična zveza, mi je to velika čas, definitivno. Ker da se lahko vrstiš v ta hram slavnih, moraš biti medalist iz velikih tekmovanj, se pravi svetovnih, evropskih prvenstev. In to dosež na takem nivoju, v takej konkurenci, ki mi tekmujemo, ni lahko. Tako da mi je velika čast. Ne sem čast, da sem, je meni uspela, ampak čast, da sem v boku takih zvezd lahko stavil. Torej, sigurno si prišel v recimo skupino velikanov slovenske telovadbe in športa. Ja, tako je bilo. Ja. No, tole me zanima. Recimo, ko telovadiš, ne? Mislim, ko izvajaš neko vajo, mora biti to najbrže tako natančno, tako precizno, tako sestavljeno, tako izpeljano, kot švicarska ura. Ne? Tako vse moraš imati. Še celo bolj se mi zdi, ne? Ker švicarska ura, če pade na tlejo nekdo, popravka spet gre naprej. Tebi pa, recimo, če padeš z konja, ne? Če te vrže dol, je konca tista vajo, ne? Je konca tista tekma in tako naprej. Kako to zgleda? Da se malo pohecam, se tudi jaz se popravim, ne? Sam lahko na naslednji tekmi šele, ne na tisti, malo hecam. No? Ja, res je, no, ni... Če... Tako bom rekel, no. Zdaj, če hočeš tekmovati na takem nivoju, ki tekmujem jaz, če hočeš dosegati take rezultate, ki jih dosegam jaz, je nekako toleranca za napako zelo majhna ali ničelna, bom rekel. No. Ker nekako 5-6 fantov v tistem svetovnem vrhu, ki nas je, ki se borimo za najvišja mesta, smo si dokaj enakovredni in je stvar samo tega, kdo bo na tisti tekmi bolj, nekako bolj psihološko pripravljen, da bi zdržal te pritiske, kot pa nekako fizično. Ne? Ker fizično smo vsi na takem nivoju, da lahko zmagamo. In,
No, kaj pa mora recimo vse imeti vrhunski športnik, recimo telovadec, da doseže nek tak rezultat, kot je tvoja? Kaj je potrebno za to? Začel bi, ko smo lihko pri tej stvari dobro podporal doma, da smo v začetku. To so neke čisto osnove, ker se ne more nekje začeti. To so dobra podpora doma. Spodbuda. Tako spodbuda, da sploh lahko začneš razmišljati o tem, da boš nekje enkrat v prihodnosti dosegel dobre rezultate, ker pač večina jih zaradi slabe podpore, zaradi socialnega statusa, finančnega statusa, že preden bi kaj dosegel, lahko tudi neha. Potem, ko nekako to gre skozi, pa je rata več ali manj odvisno samo od tebe, rabeš nekega dobrega, bom rekel, spremljevalca, spremljevalko v mojem primeru, ne, zdaj pač, ker sem kupan, ne, spremljevalko, da je nekako podpora, da ti ob strani stoji. Potem je pa odvisen samo še od discipline in psihološke pripravljenosti. Jaz pravim, jaz zelo malo, zelo, zelo, zelo malo ali pa skoraj nič polagam na talent. Za mene talent da ni. Za mene talent ne obstaja, za mene obstaja samo trdo delo. Če imaš trdo delo, boš lahko dosegel vrhunske rezultate, če ga nimaš trdega dela, si lahko še toliko talentiran, pa ne bo naš ratel z tebi. To je, delo je. Tako nekako, delo je danes vse in to je moje mnenje. Posluš, kaj pa poživila, anaboliki in tako naprej? Ja, danes je to zelo taka aktualna tema. Tako, zelo sem kritičen do tega imanja, no, ker se mi zdi, da zgubi šport celoten čar. V enih športih je to ratalo itak samoumevno, itak ta prvih 50, 100, te anabolike, karkoli, steroide, karkoli, jemljajo in pač, če hočeš biti zraven, pač to moraš jemati, kar je rata zelo, zelo žalostno. Na srečo tega v gimnastiki ni. Sem pa tudi jaz sam tak, da bi če verjetno, če bi kdaj videl, da bi ratalo pač potreba po taki zdevi, da bi ostali potem posegali, bi prej nehal, preden bi se začel s tem ukvarjati, ker enostavno ne vem, kako se lahko postaviš na oder za zmagovalce in se veseliš dobrega rezultata, če veš v resnici, da nisi sam zaslužen za to, da si ta dober rezultat dosegel, ne? Čustite. Ja, in tako nekako, no, tako mnenje imam jaz za tega. Sluš, kaj pa ovire recimo pridejo, naprimer poškodba, bolezni in tako naprej, kako pa to vpliva recimo na razvoj, pa na tekmovanje, ne, na dosežke? Težko je. Vsaka poškodba je težka. Vsak športnik si želi, da bi imel čim manj poškodb, ker ko si na začetku sezone zastaviš neke cilje, definitivno ne računaš na to, da boš zbolel, da boš dobil poškodbo. Je pa tako, dejstvo je pa, da vsako sezono, ko imaš neke minimalne poškodbe. Vprašanje je samo, koliko so te velike, pa koliko si sam trpežen, da boš pač lahko z njimi delal. Meni mar zdaj, ko kakšen od mlajših vpraša, pa te nič ne boli, ne, da lahko delaš, pa rečem, da nekak 90% treningov je pod bolečino, tistih 10% je pa talušnih. Ne? In če se s tem sporjazniš, je pol mičken lažji, se pol na to navadeš, ni pa flete, no? Ko pride pa velike poškodbe, je pa potrpežljivo zelo, zelo, zelo pomembno. Ja. Kaj pa miselne priprave, recimo, na neko tekmo? Ja, zelo pomembno. No? Zdaj, odvisen od, malo je tudi odvisen, kakšen tip človeka si. Malo je tudi seveda odvisno od športa. Eni športi so taki, bom rekel, da mogoče sama psihološka priprava ni to pomembna. Ker že samega treninga vidiš mogoče po času, kam pašeš, kje si in je mogoče se lažje postaviti na tekmi in si reči, ok, jaz vem, da sem to že tok in tokrat naredil, da tok in tok lahko grem in je mogoče mičkaj lažje, ne. V nekaterih športih, kot tudi gimnastika in so velike takih športov, ne samo gimnastika, pa ni nikoli nobena stvar 100%. Nikoli se ne naučiš vsega 100% in zmeri so tiste zadeve, ki odločajo, nekako so zadeve, ki so psihološko pomembne. In zdaj je nekako ta cela rutina nekak psihološke priprave za psihologi športnimi so zelo pomembne. Ja, definitivno je zelo, zelo. Jaz pravim, nekako
je to recimo pred kakšno tako pomembno tekmo, recimo kako posebej izraženo, kako to zgleda? Kako se počuti športnik recimo pred tako tekmo ali pa recimo po tekmi, kako to zgleda? Ja. Namreč mi, ki se ne ukvarjamo z vrhunskim športom, ne, nam je to tuje, ne, in bi bilo prijetno recimo slišati ali pa zanimivo slišati, kako doživljate to vrhunski športniki. Tako je, no. Zdaj, če bi dal neko zelo mogoče tako primerjavo, naučiš se hoditi po vrvi in enkrat na ena tretjina poskusov ti uspe, da prideš čez, dve tretjine pa ne. Naprimer, na takem nivoju se pogovarjamo, toliko težko je pač te vaje, ko jih mi izvajamo, naprimer na tekmi, ne. In na tekmi pod polnim pritiskom, ko te vsi gledajo, ko vsi pričakujejo, da boš zmagal, ko je vse odvisno od tega, se moraš ti postaviti pa uno tretjino dosežiti. Zelo težko je. Zelo težko je in takrat je to, da to spraveš na tist nivo, da lahko to kontroliraš, da lahko to obrneš v svoj trud, je velika umetnost. Enim nikoli ne uspete. Tudi sam sem imel velike težave s tem. Z leti ratajo manjše, velike na tem, da si pač najprej to priznaš, da veš, da pač to rabeš, da veš, da mogoče imaš težave, da lahko pol nadgradiš to zadevo. Je pa tako, jaz za svoj šport govorim, načeloma je tako, da si ti dobro fizično pripravljen, da ti lahko sploh tekmuješ na takem nivoju, je 99% vsega. 1% je pa tista psihološka pripravljena, ampak če na tekmi tisti 1% odpade, ti tistih 99% ne pomaga. Hvala lepa.